Ja, lep pozdrav. Jaz bom skušal biti zelo kratek, ker nas je veliko, pa boste potem skozi vprašanja dobili tisto, kar bolj potrebujete. No, danes zjutraj smo se sestali nekako, bom rekel, v novi sestavi, čeprav ni bila nič kaj nova, ker sam presojam, da bomo jutri z novo vlado dobili še kakšno dodatno navodilo in bomo potem se organizirali na tak način, ki bo še bolj ustrezen. Kljub temu smo se oblikovali nekaj delovnih skupin, o nekaterih ukrepih, ki so te delovne skupine pripravile, boste slišali od mojih kolegov. Jaz pa vam samo še tu povem, da smo danes na podlagi včerajšnjega sestanka z občinami in župani in različnimi nevladnimi organizacijami, danes seveda bili zelo aktivni. Poslali smo pismo vsem javnim službam z nekimi napotki za izvajanje, dali smo navodila našim izpostavam na terenu, kako komunicirati z občinami in podobno, dali navodila poveljnikom naših struktur in pa ne nazadnje dali tudi pismo županom. Zakaj? Tudi zato na osnovi včerajšnjega sestanka in pa tudi zato, ker je vedno več vprašanj z njihove strani, ki pa mislim, da so odgovori znani, nekatere boste pa danes še enkrat slišali od mojih kolegov. Za uvod bi jaz toliko, hvala lepa. Dobar dan želim. Epidemiološka situacija v Sloveniji je v drugi fazi. To pomeni, da v najmirši možni meri omejujemo socialne stike z vsemi ukrepi, ki jih izvajamo, zato da bi širjenje okužb čim bolj preprečili, čim bolj zamejili. Podatki, ki sem jih prejela pravkar, kažejo, da imamo do 14. ure potrjenih 141 primerov, opravljenih testiranj je bilo pa kar 4346. Ogromno testiranj. Od zadnjega poročanja imamo torej 45 novih primerov, po regijah jih še nimamo trenutno razporejenih, ker smo jih ravno kar prejeli, nakazuje pa se, da gre za največje povečevanje v regiji Ljubljana. Torej, kot vidimo, število z virusom COVID-19 okuženih oseb vsak dan narašča. Z vsemi ukrepi, ki jih je uvedla država, poskušamo zmanjšati breme za družbo, ki ga to veliko število okužb prinaša. Z intenzivnim preprečevanjem širjenja teh okužb želimo predvsem omogočiti zdravstvenemu sistemu, da lahko primerno in pravočasno oskrbi vse, ki bodo pomoč potrebovali. Zavedamo se, da številni ukrepi, ki so bili uvedeni od prenehanja izvajanja pouka v šolih, vrtcih, od prenehanja združevanja, odpovedovanja praktično vseh prireditev, marsikomu spremenijo vsakodnevno življenje. Vendar tako mora biti. Namreč vse študije preteklih pandemskih izbruhov, ki smo jim bili priča do sedaj, kažejo, da je predvsem ukrep omejevanja socialnih stikov tisti tako pomemben, ki potem v končni fazi najbolj prispeva k preprečevanju širjenja okužb. Pouk v šolah in vrtcih smo prepovedali, vendar moramo vedeti, da pa se mladi kljub vsemu nekje združujejo. Zato pozivamo vse starše, da dosledno upoštevajo te ukrepe, da se ne bodo potem mladi, ki pač niso šli v šolo, niso šli k pouku, združevali pa pač nekje v nekem lokalu, mogoče še ob kakšnih pijači, ker s tem ogrožajo sebe in s tem ogrožajo tudi predvsem druge. Ker ravno drugi tisti, ki so najbolj občutljivi, predvsem govorim o bolnikih, o starejših osebah, bi, če bi dobili bolezen, bili najbolj prizadeti. Po nekaterim skupinam, ki bivajo v različnih ustanovah, recimo domovih za starejše občane, pa v raznih socialno-varstvenih inštitucijah, zanje je zelo, zelo pomembno, da k njim res ne vnesemo okužbe. Vsak dan prejemamo vprašanja, ali pa bi morda obiske v domovih za ostarele vseeno dovolili. Razumemo, da je težko, da
ne moremo videti svojih bližnjih, pa vendar je ta zelo, zelo pomembno, da v vnosa povzročitelja v te ustanove ne pride, zato je res treba dosledno upoštevati omejitve obiskov. Jaz sem se v umestnem času pogovarjala z mnogimi direktori DSO-jev, ki so povedali, ja, navodila so, vendar se jih pač obiskovalci ne držijo. Pridajo z očitnimi znaki okužb zgornji dihal, ne umivajo si rok, ne razkužijo si rok in stopijo k svojcem. To pač ne gre. Tudi ko smo na prostem, naj vas ponovno upozorim, da je res pomembno, da zdržujemo razdaljo do drugih oseb, tudi ko smo zunaj. Razumemo, da je v situacijah, kot je sedanja, prisotna negotovost, ki lahko sproži tesnobo tako pri odraslih kot pri otrocih. V Sloveniji imamo ravno zato tudi vire pomoči za pomoč v duševni stiski. Informacije o tem prav tako najdete na naši spletni strani Nacionalnega inštituta. Za starše v tej situaciji zelo priporočljivo, da se pogovorov z otroki o virusu, o načinu prenosa, kaj se pravzaprav dogaja, komu je virus res nevaren, spet govorim o tistih ogroženih skupinah, starejših in tudi drugih. In z otroki se pogovarjamo, da se bodo naučili, kakšni ukrepi so potrebni, da preprečimo širjenje. Ob vsem tem moramo seveda starši in odrasli poskrbeti tudi zase. Vemo, da je za obdobje, ki je res težko, ker smo se pač v taki situaciji znašli prvič po državi samostojne Slovenije. Prav tako tudi Evropa se s tem sooča praktično prvič po mnogih desetletjih, ampak to bo minilo, ampak samo skupaj z res striktnim izvajanjem higienskih ukrepov, o katerih sem pa že zelo veliko govorila, bomo pa prišli skupaj naprej. Hvala direktorici za te izjemno pomembne poudarke. Naslednja je državna sekretarka na ministrstvu za zdravje, gospa Simona Repar Borenšek. Izvolite, prosim. Hvala lepa. Vsi ukrepi, ki so bili že omenjeni, ki jih bom sama tudi omenila in bo z nadaljevanju, so namenjeni sedaj v času razglasitve epidemije za zajezitvi napredovanja širjenja okužbe. Kot vidite, dinamika števila obolelih hitro narašča, pri tem je treba povedati, da smo tudi zelo obremenili sistem jemanja brisov in smo tudi ogromno vzorcev odzeli. Danes na Ministrstvu za zdravje sprejemamo odredbo tudi za zdravstvene delavce. Od ponedeljka namreč dalje bodo odpovedana vsi specialistični pregledi, vse operacije, vsa rehabilitacija in vsa zdravljenja, ki niso nujna ali pod stopnjo nujnosti zelo hitro, z izjemo onkoloških bolnikov in nosečnic. Pripravlja se navodilo za obravnavo na ginekologiji, pripravljamo za stroko tudi navodila za otroke z redkimi boleznimi, ki so posebej izpostavljeni. Vsa ta navodila bodo danes objavljena. Prav tako smo definirali zaradi visoke rizičnosti dela v zobozdravstvu 7 nujnih vstopnih točk za paciente z zobozdravstvenimi težavami. Vse ostale zobozdravstvene storitve v državi se bodo s ponedeljkom zaprle. Pomembno je vedeti, zakaj pravzaprav ugašamo na nek način javno življenje. Na domovih imamo tudi že nekaj primerov, za katere zelo verjetno lahko trdimo, da so okuženi, ker so bili v tesnem kontaktu in testiranje pravzaprav ni smiselno. Če je nekdo s pozitivnim bil v kontaktu in zboli in ima blage znake bolezni, veljajo za njega popolnoma enaki ukrepi, kot bi veljali sicer v primeru prehlada ali gripe. Zato se bo spremenil način testiranja, navodila bodo seveda objavljena, tako da bomo pravzaprav spremenili smo že to, da v bolnišnico odidejo samo pacienti, ki imajo take težave, zaradi katerih potrebujejo hospitalizacijo. Se pravi, blagi bolniki z blagimi okužbami ostanejo v domači oskrbi. Tisti, ki ne bojo imeli možnosti, kam iti, bomo za njih poskrbeli. Skratka, spreminjajo se ta navodila, objavljeni jih bomo in vsi delavci jih bojo dobili, da se pacijente, ki so pozitivni ali pa so bili v stiku s pozitivno osebo in so bolni, ostane in zdravi doma. Poleg tega bomo
Vsa ta navodila, poleg tega, da bo objavljena na naši spletni strani, jih bomo poslali izvajalcem. Pomembno je pa zdaj za vse v tem trenutku, da v resnici zdaj ustavljamo državo za 2 tedna, se ste vsemi ukrepi, ki smo jih zdaj sprejeli, pravzaprav smo videli, na kakšni poti smo. To je pač poskus, da ne dosežemo vrha, se pravi, največje obremenitve zdravstvenega sistema naenkrat. Zato, da tisti, ki bodo potrebovali kritično oskrbo oziroma respiratorje in tako naprej, pridejo na vrsto v daljšem časovnem obdobju, da se populacija prekuži, da nekateri to že prebolijo in da na daljše časovne obdobje obremenimo zdravstveni sistem. Temu so namenjeni tudi ukrepi v prepovedi dopusta zdravstvenih delavcev, prerasporejanjem vsega tega, kar smo že sprejeli in takšni bodo verjetno ukrepi tudi v prihodnje. Še enkrat bi rada poudarila, da panika apsolutno ni na mestu. Zakaj? Panika je eden izmed razlogov, zaradi česa nam lahko tudi imunski sistem se okvari in zaradi česa lahko lažje zbolimo. Apsolutno bi pa poudarila, da je zdaj pa res priložnost, da se teh priporočil, ki so bila veliko krat dana, da je vendar bolni ne hodijo okoli, naj ne trosijo virusov, naj ne vstopajo nenadzorovano v javne ustanove, naj vedno prej pokličejo zdravstveno ustanovo oziroma zdravnika, še enkrat poudarjam, da se tega držimo. Izjema je seveda velja za tiste bolnike, pa mislim, da je to zelo pomembno, ki so oboleli s koronavirusom 19, s COVID-19, da v primeru, da pa se njihovo zdravstveno stanje na terenu poslabša, so domači v skrbi, imajo znake prehlada, gripe, da naenkrat se stanje zelo poslabša, oni ne kličejo osebnega zdravnika, ne čakajo, da bo prišli na vrsto, ampak lahko pokličejo nujno medicinsko pomoč oziroma številko 113, da bodo prednostno obravnavani po principu nujne medicinske pomoči. Se pravi, če nekdo ve, da je pozitiven, da je bolan ali pa da mu je bilo rečeno, da je verjetno tudi on bolan, da ukrepa tako kot sicer v nujnih primerih, zato je zagotovljena pot, dispečerska služba, reševalci so obveščeni in znajo v takih primerih ukrepati. Hvala. Hvala državni sekretarki, ker je veliko vprašanj v zvezi z zapiranjem šol in varstvom otrok, je tudi danes z nami državna sekretarka iz pristojnega ministrstva za izobraževanje, gospa Martina Buk, izvolite. Hvala lepa, dober dan. Včeraj smo napovedali in minister za zdravje je podpisal odredbo o zapiranju vzgojno-izobraževalnih zavodov. Danes se bo ta odredba dopolnila s tem, kar smo tudi obljubili, da bo zagotovljeno nujno varstvo za otroke in sicer natančno to pomeni, da bo zagotovljeno nujno varstvo otrok tistih staršev, ki morajo opravljati delovno obveznost na delovnem mestu v sektorjih kritične infrastrukture ali na področju nacionalne varnosti do vključno 5. razreda osnovne šole. To je pomembno, ker do takrat je tudi zagotovljeno podaljšano bivanje, to je tista starost, ko otrok še rabi varstvo, vendar ne v skupini, ki je večja od 6 otrok, s tem zagotavljamo pač in sledimo navodilom NIJZ-ja in sicer na podlagi odločitve pristojnega poveljnika civilne zaščite po posvetovanju županom. Zakaj na ta način? Zato, ker so zdaj lokalna okolja tista, ki vedo, kakšne so potrebe, na kakšen način so organizirane šole in vrtci, katero je tisto najbolj primerno mesto, kjer se lahko to varstvo zagotavlja in zato je pomembno, da se zadeve dogajajo na terenu, tam, kjer se te potrebe pokažejo. Dobili smo, kot sem že omenila, navodila NIJZ-ja, kako naj to varstvo poteka, da so to manjše skupine, zato bo z odredbo določeno, da ne sme biti v skupini več kot 6 otrok, da naj bodo dovolj veliki prostori, ki so dobro prezračeni in se jih redno zrači, kjer se lahko vzdržuje primerna razdalja med otroki, da lahko otroci grejo ven, so na svežem zraku, da morajo biti ti prostori opremljeni z ustreznim priborom za izvajanje osebne higijene, voda, milo, papirnate brisačke, da se te skupine, ki bodo posamezne med seboj čim manj družijo, da torej ne prihaja do združevanj skupin, da so vsi v istem prostoru ali da se pač ne, med seboj prepletajo in da še enkrat naj se prostori posebej dobro in pogosto zračijo in da naj v primeru lepega vremena čim več časa preživijo zunaj.
Pomembno je seveda to, da ukolikor bi katerikoli od teh otrok, ki bodo v nujnem varstvu, kazal kakršnekoli znake obolenj, da seveda taki otroci ne smejo biti v tem varstvu, da se jih pač oddali od drugih otrok, da počakajo, da pride eden od staršev po njih in da potem ostanejo doma. In da, če bi pa kateri od teh otrok zbolel v domačem okolju, je pa seveda potrebno obvestiti potem to varstvo, kjer bo to potekalo, za to, da to vedo in da se spet izvedejo ustrezni ukrepi. Za vse tiste učence, učenke, dijakinje, dijake, ki bodo doma, so šole dobile posebna navodila, na kakšen način, in danes bodo dobili še podrobnejša, na kakšen način naj se izvaja izobraževanje nadaljavo, kako naj to poteka, kaj lahko uporabljajo kot podlago. Javno dostopno bodo tako ta gradiva kot sam način tega izvajanja izobraževanja nadaljavo, pa tudi zraven bo sodelovala RTV Slovenija, kjer bo tudi preko programu nacionalnega televizije to izobraževanje izvajano in tudi javno dostopno, tako da bodo lahko tudi starši z otroki pač se tega udeleževali oziroma deležni tega pač kljub temu, da bodo doma. Seveda je ogromno vprašanj, telefoni tudi pri nas neprestano zvonijo, zdaj je res pomembno, da pač skušamo, kar se da v lokalnem okolju, se organizirati tako, da bodo stvari se lahko izvajale že od ponedeljka dalje, da te povezave potekajo, da se ne pričakuje enega recepta na en način, kako ne vsaka posamezna šola ali vrtec deluje, ker je res odvisno od potreb, od same organizacije, od velikosti, od tega, za kakšno okolje gre, kakšno je tam dejansko stanje in tako dalje. Hvala. Hvala, državni sekretarki. Naš naslednji sogovornik je generalni direktor direktorata za policijo in druge varnostne naloge, ki bo spregovoril o obvladovanju specifičnih izzivov. Izvolite. Še lep pozdrav v imenu ministrstva za notranje zadeve. Policija oziroma ministrstvo seveda zdravstvenim delavcem in samostalim pri izvajanju teh ukrepov preprečevanja širjenja tega virusa pač nudi asistenco in pomoč. Ključna vprašanja, ki so se pač pojavila v tej zgodbi, so v bistvu način prehajanja meje, tudi zakaj smo v bistvu začeli izvajati zdravstveno kontrolo in uvedli 6 kontrolnih točk za Republiko Italijo. Mislim, da je vsem pač jasno, iz same odredbe lepo izhaja, da želimo omejiti ta promet, zraven pa v bistvu ugotoviti, če kdo kaže kakšne bolezenske znake. Seveda bi na tem mestu poudaril, da tovorni promet, razen prevoza poštnih pošiljk, zdravil, zaščitne opreme in medicinskih pripomočkov ter čakoljubne pomoči iz Italijanske republike seveda ni prepovedan in se izvaja. In ga bomo izvajali še naprej, ne glede na to, kako bo potekalo stanje na področju širjenja okužbe. Ta odredba se v bistvu tudi ne uporablja za državljane Republike Slovenije in osebe za stalnim in začasnim prebivališčem, ter tovorna vozila oziroma tovorni promet v celoti, katerega končna destinacija je v Sloveniji. Praktično danes so me spraševali, ali je lahko živila v bistvu iz določenega območja iz Italije pač pridejo v Slovenijo. Seveda se jih lahko pripelje, saj bomo konec koncev potrebovali ta živila, drugi pa so pristojni za to, da jih pregledajo. Policija pa bo omogočila ta dostop. Težavo, ki jo imamo, je seveda prevoz tega tovornega prometa, ki poteka proti Madžarski zaradi specifičnih ukrepov, ki so jih izvedli. To je pač prepoved prihajanja državljanov iz okuženih območij, še posebej iz Italije. Tukaj imamo določen problem, kar se tiče vračanja romunskih državljanov v njihovo izvorno ciljno državo, ker po mnenju pač Mađarov jih ne želijo spustiti notri, ker prihajajo iz tega okuženega območja. Zagotovo pa je to sam širši problem, ki ga ne moremo rešiti na način, da bomo z odredbo prepovedali vstop teh romunskih državljanov, tudi drugi državljani prihajajo v poštev na meji z Italijo, ampak bo treba na nek način v bistvu ali s Hrvaško, ki ima določene obveznosti na tem področju, ali s Mađarsko, dogovoriti, kako bomo spravili te ljudi domov. Gre za humanitarni problem, ki ga bomo na vsak način morali speljati in rešiti. In policija bo pri tem tvorno sodelovala.
Če bo uspelo ministrstvo za zunanje zadeve dogovoriti ali konvoj ali nek drug način potovanja, da v bistvu na bom rekel, čim manj škodljiv način, ki ne bo povzročil kakšne okužbe, recimo v Mačarski ali Hrvaški, zagotovimo Romunom, da pridejo domov, smo seveda dolžni v imenu solidarnosti Evropske unije tudi to storiti in bomo to naredili. Prav tako rešujemo situacijo okrog šoferjev, ki so obtičali na obrežju, zagotavlja se jim prehrana, zagotavlja se jim neko normalno, dostojno čakanje v tej vrsti, ne moremo pa vplivati na to, koliko tovornjakov in na kakšen način v bistvu sprejme Hrvaška. Zato seveda odsvetujemo vsem, da naj, ki prihajajo iz Italije, da naj ne gredo s tovornjaki proti Hrvaški, ker jih čaka to čakanje. Sami smo se odločili, da z odredbo omejimo dostop teh vozil in jih v bistvu na nek način obračamo ali na mejnem prehodu z Italijo, ker vemo, da ne bodo prišli čez in poskušamo v bistvu omejiti te ovire. Seveda pa se bomo mogli pogovarjati okrog tega, kar se tiče humanitarne, človekoljubne pomoči, da bodo te zadeve pač tekle nemoteno naprej. Tudi Hrvatje bodo potrebovali hrano oziroma določene druge stvari. Potem je tudi kar nekaj vprašanj in informacij z drugimi mejnimi prehodi. Razen Mačarske in vseh ostalih pač poteka Italije, pač promet poteka normalno. Je pa res, da se je danes, recimo, sem če primer navedem, prišel mednarodni potniški vlak na obrežje. Hrvati so izločili vse potnike iz vlaka, postavili določene pogoje. Cel dopoldne smo se potem pregovarjali in dogovarjali, kako v bistvu jih peljati čez. Saj gre v večini primerov za njihove državljane, ki se vračajo iz dela, iz teh Italije oziroma teh rizičnih držav. Zdaj jaz upam, da bo zadeva stekla, da bodo šli preko mejnega prehoda Rigonci in ustrezne zdravstvene kontrole ter oskrbe naprej na Hrvaško. Je pač zgodba taka, ko se zdravnik na Hrvaškom odloči ali vas da v karanteno, v domačo izolacijo, zato je državljane pa v bistvu zahtevajo plačilo 500 evrov za to karanteno, ki naj bi trajala 14 dni. Zaradi tega se nekateri vračajo nazaj, tako kot so se recimo vrnili japonski državljani. In za vse te bomo mogli na nek način poskrbeti. In zagotavljam vam, da bomo poskrbeli, iskali rešitve, tako da je kakšen strah odveč. Seveda moram biti pa čisto pošten, da pa vsem odsvetujem, da potujete. Hvala. Ne nazadnje, sem vesela, da je z nami dragocena članica naše ekipe, profesor dr. Mojca Matičić z infekcijske klinike UKC. Sicer zadnje dni, po 12 ur na dan, dežurna v vladnem kontaktnem centru. Izvolite, dr. Hvala lepa za prijazen najavo in lepo lepo pozdravljeni. Torej, tako imenovan kontaktni ali zdaj mu rečemo že klicni center za koronavirus deluje v Ljubljani od ponedeljka 9. marca 2020. Nastal je ad hoc na pobudo vladnega urada za komuniciranje z odličnimi gospemi, ki nam pomagajo tam, Ministrstva za zdravje, infekcijske klinike Univerzitetnega kliničnega centra v Ljubljani, Nacionalnega inštituta za javno zdravje in Ministrstva za javno upravo. To so bili pobudniki in operaterji, kot ste najbrž že slišali, so bili ad hoc sklicani oziroma volontersko udejanjeni študenti medicine višjih letnikov. Namen tega klicnega centra je, da se pomaga prebivalcem Slovenije pri pridobivanju pravilnih, zanesljivih informacij v povezavi z koronavirusom. Najprej bi rada izpostavila, torej številka klicnega centra, ki jo najbrž vsi poznate, je 0800 14 04. Objavljena je na najrazličnejših medijih in straneh, ampak rada bi poudarila, da je namen tega kličnega centra resnično podajanje informacij, kakršnikoli informacij o povezavi z boleznjo, z ostalimi stvarmi, ki pritičejo tej okužbi in danes že epidemiji. Nikakor pa ni namen podajanju zdravniških nasvetov ali zdaj že pravnih nasvetov ali česarkoli drugega, saj zato seveda nihče ni usposobljen in zato tudi, to tudi ni osnovni namen tega kliničnega centra. Na klicnem, torej, kot sem rekla,
operaterji, informatorji so študenti medicine višjih letnikov. S pomočjo nadzora, mentorstva ali koordinacije, kako že hočete, nas, profesionalcev na določenih področjih, začenši z infektologi in epidemiologi in pa seveda s časoma glede na potrebe, so se nam pridružili tudi predstavniki ministrstva za zunanje zadeve, včeraj ministrstva za šolstvo, pa danes civilne zaščite. Namreč zakaj? Zaradi tega, ker skušamo pridobiti čim bolj točne, natančne in aktualne podatke in informacije, ki jih potem posredujemo ljudem, neke inertne in zastarele informacije in podatke tukaj nimajo svojega mesta. Zato dovolite, da se na tem mestu zahvalim čisto vsem, ki nam tako pomagajo pri tem pridobivanju, torej vsem strukturam in vsem vladnim uradom. Sama vsakodnevno kontaktiram in imam možnost kontaktirana ne samo kolegov na kliniki, ampak direktorice Nacionalnega inštituta, državne sekretarke na Ministrstvu za zdravje, celo generalnega direktorja Univerzitetnega kliničnega centra, vsi so pripravljeni pomagati in podajati informacije. O samem klicnem centru, torej kako deluje, v ponedeljek, ko je začel delovati, smo imeli, najbrž vas zanima, 436 klicev, ta številka je že zdavne presežena, včeraj smo jih imeli manj kot 1000, danes do 1 ure, namreč direktno iz tam prihajam, smo jih imeli že 437. Število klicev se seveda množi. Na voljo imamo, imamo število operaterjev, ki ga lahko ekspandiramo. Najbrž vas zanima, kaj je tema klicev, tema tudi naših odgovorov. Ta se pa spreminja iz dneva v dan. In jo tudi beležimo. V začetnih dneh, ponedeljek in torek, so ljudje največ spraševali o samem koronavirusu, o značilnostih bolezni, o usodnosti te bolezni, seveda tudi o zdravljenju bolezni. Najbolj skrajno vprašanje je bilo, kje lahko kupim umetna pljuča oziroma respirator in katera firma je najboljša. Samo karikiram, da so vprašanja najrazličnejša, ne samo kot rečeno o bolezni, tudi o tem, kako se ubraniti, se pravi preventivni ukrepi, o tem, kaj narediti s kontakti, ki so ali so potencialno okuženi in pa seveda o samem zdravljenju te bolezni. No, z ukrepi in odločbami, ki so vsakodnevno na sporedu in seveda z včeraj z razglasitijo epidemije, pa so se vsebine vprašanj bistveno spremenile. Namreč včeraj in danes vse več vprašanj z področja šolstva, organizacije in tako dalje, tudi seveda še pred včerajšnjim z področja meja in danes že zakonodaje, kaj bo z izgubljenim dohodkom oziroma z nadomestili za ta dohodek. Naš odziv na vse to je bil, da po prvih dneh, ko smo ugotovili, da so ljudje res v stiski na temelju vprašanj, ki smo jih dobili, da res nimajo informacij ali pa ne vejo, ki jih poiskati ali jih ne, da so res neozaveščeni in celo neodgovorni, to je bil eden od pomembnih dejavnikov za apel infektologov, ki ste ga včeraj slišali javno in ste ga tudi videli, o prekinitvi ali pa čim bolj množični zaustavitvi javnega življenja, kajti jasno je bilo, da je nekaj takega treba narediti, saj z očmi prenašanja okužbe. Kot rečeno, danes se ljudje, imam vtis, da so ljudje že izobraženi, informirani, da kar vejo, kaj je s to boleznijo, celo vejo, kam kontaktirati v primeru težav, ampak danes se ukvarjajo že z organizacijskimi problemi, kam bom dal otroka, kako službo in tako dalje. Vendar pa se bojim, da bomo zelo hitro prišli v tretjo fazo tega, namreč psihološko fazo tega, ker že danes doživljamo psihološke izbruhe na telefonu, ljudje so zaskrbljeni, ratujejo panični, kot je bilo že danes tudi povedano in navedeno. Iz lastne klinične prakse vem, da je v izogib paniki in psihozi oziroma psihološkemu odzivanju zelo pomembno pravočasno in pravilno informiranje. Dobra informacija, ki preprečuje komunikacijski šum, je najpomembnejša, se mi zdi, v tem trenutku, tako iz lastne prakse, kot se mi zdi tudi na tem podiju. Tako da bi apelirala na vas seveda za čim bolj realne informacije, ki jih sigurno lahko dobite, saj za njih dobro poskrbljeno. Moj osebni vtis je, da je ta trenutek, če govorim z gledišča
tega klicnega centra, dodana vrednost tega klicnega centra, ne samo to, da ljudem pomagamo, ampak da tudi država nekaj vidi. To se mi zdi, da je ena najboljših presejalnih oblik pridobivanja informacij o tem, kaj se pravzaprav dogaja na terenu. Dogaja resnično tam, v medicini bi rekli real life situation, torej v resničnem dogajanju, zato tudi mi to, kar zvemo, podajamo naprej ustreznim strukturam, da lahko tudi ukrepajo. Zadnja beseda, moj apel bi bil solidarnost in pa seveda dekriminalizacija okuženih ali potencialno okuženih, o čemer smo včeraj veliko slišali in ne bi ponavljala tega. Vsak posameznik danes lahko pripomore k obvladovanju epidemije s čisto tistim, kar ima v sebi. In sicer z odgovornostjo in s poštenostjo do samega sebe in seveda tudi do drugih okoli sebe. Zadnja beseda pa dovolite, huda zahvala. Zahvala tem našim študentom medicine, namreč v trenutku se jih je prijavilo 104, pa še mnogo več poizvedovanj imamo zdaj v trenutku. Ne gre samo za kvantiteto, ampak tudi za kvaliteto. Jaz sem njihova profesorica na medicinski fakulteti, poznam jih, vem za njihove profesionalne kvalitete, ampak tukaj se je skazala njihova izrazita človeškost, osebna nota, neverjetno psihološko dobro odzivanje na celotno situacijo. Ni dovolj pridevnikov, s katerimi bi jih lahko karakterizirala, tako da še enkrat sem lahko res samo zahvalim in vam sem zagotovim, da se nam ni v bodoče kaj bat. Mi imamo perfekten zdravstveni kader, ki nas bo seveda, ko se postaramo, tudi obvladoval. Ampak ta trenutek seveda moramo obvladati epidemijo. Hvala lepa. Hvala, odlično. Zdaj pa vaše vprašanje. Predlagam, da mogoče združujemo najprej za poveljnika in za direktorico IAZ. Izvolite, tele Slovenija. Glede na to, da je zdaj zdravstveni sistem kar pod velikim pritiskom, kako je zdaj s temi zaščitnimi sredstvi? Jih je dovolj v vseh bolnišnicah, jih imajo zdravstveni delavci dovolj? Državna sekretarka je omenila tudi te vstopne točke za nujne zobozdravstvene dejavnosti, ali že morda veste, kje bodo te nujne vstopne točke, pa ponovno se dogaja, da so ljudje okupirali trgovine, kopiči se hrana. Je to potrebno narediti kakšne zaloge? Ne. Hvala lepa. No, ja, najprej morda jaz okrog zaščitnih sredstev teh. No, zdaj se odpirajo že kar določeni kanali, tudi dodatnih dobav, je pa še vedno nekaj teh sredstev iz blagovnih rezerv, ki so bila eksplicitno namenjena zdravstvu še v našem skladišču. Mi imamo tudi v skladišču državnih rezerv, ki so namenjeni za naše strukture, tudi teh sredstev še dovolj. Tako da, kot sem omenil, omenjajo se nove, včeraj sem omenil tisto kitajsko ponudbo, danes je prišla spet dopolnitev te kitajske ponudbe, pojavljajo se tudi resni dobavitelji iz Amerike, danes imamo ponudbo na računalnikih za milijone kosov, seveda se treba odločiti v pravem trenutku in, bom rekel, izpeljati te nabave. Mislim, da je treba teh zaščitnih sredstev nabaviti vsekakor še in bomo tudi v to šli, no tukaj obstaja tudi ena delovna skupina, ki jo prej v začetku nisem omenil, ki vodi gospod Zakrajšek iz blagovnih rezerv, ki pripravlja tudi to skupno, bom rekel, nabavo, s ciljem seveda, da bi zmanjšali tudi cene. No, ta ponudba, ki sem že omenil, nekje iz Amerike, konkretno ne vem, ne poznam, je kar, bom rekel, normalne cene. Zanimivo. In tudi iz Kitajske, seveda zdaj bomo tudi iz Kitajske nekaj teh stvari verjetno kupili, nekaj bomo pa dobili, kot sem včeraj omenil, kot donacijo, vse s ciljem, da čim prej to izpeljemo. In jaz sem skoraj prepričan, kar se tiče teh sredstev, zaščitnik, da bomo uspeli, bom rekel, tako zagotavljati, da ne bo nobenih težav. Odgovor na vprašanje glede zobozdravstvenih storitev. Tako je, imenovali smo točke za nujne zobozdravstvene storitve, se pravi, to so vsi večji zdravstveni domovi, se pravi, Zdravstveni dom Ljubljana, Maribor, Celje, Novo mesto, Kranj, Gorica in Koper. Ta trenutek se pa še dogovarjajo za dve stopni mesti, namreč potrebno je dobiti soglasje tudi stroke. Morda bi pa samo to rekla, ko se pogovarjamo o zaščitni opremi. Glede na to, da se bolezen širi, glede na to, da vemo, da je tudi nekaj zdravstvenih delavcev bilo okuženih in pozitivnih, ti delavci ob vrnitvi na delo ne bodo potrebovali več zaščitne opreme in tudi osebe ne, ki bodo to prebolele, ker bo ustvarila imunost. Tako da v nadaljevanju zelo pozno se bo zgodilo, da zaščitna oprema za take ljudi ne bo več potrebna. Hvala, naslednje vprašanje ima Planet, potem sledi Dnevnik in potem
Omenili ste ogromen porast števila testiranj, več kot 4300. Lahko konkretno v številkah, koliko testov imamo v Sloveniji? Koga konkretno boste testirali v prihodnjih dneh? Zmogljivosti so omejene, to smo že na začetku povedali, na par sto testiranj, zdaj smo v bistvu presegli že to številko in kapacitete, razširili so, da bi laboratoriji svoje dejavnosti na več mestih testiramo, vendar je zelo nesmiselno testirati zdrave osebe, ki so bile v kontaktu, to, kar smo na začetku počeli, tudi plan je bil tak, da teh oseb kasneje ne bomo več. Jaz sem vam že povedala, da se sprejema zdaj, mislim, da imajo v tem času že epidemiologi oziroma infektologi nek sestanek za drugačna pravila igre. Namreč, če vemo, da je nekdo bil v kontaktu z okuženim, v tesnem kontaktu in zboli s podobnimi znaki, kot je zbolela oseba, pravzaprav testiranje ni smiselno, ker smatramo, da ima COVID-19 okužbo. In če ima blage znake, ga bomo prav tako usamili, mu svetovali enak protokol, da preboli 14 dni izolacije in na tak način bomo pristopali. Se pravi, priporočeno je, ni še sprejeta protokol, da bi se testiralo samo tiste osebe, ki imajo težji potek bolezni in bodo hospitalizirani. Za njih je zelo pomembno, kakšno je stanje, se pravi, če imamo neko pljučnico na terenu in ne vemo, kdo je povzročitelj te pljučnice, je zelo smiselno, preden je oseba hospitalizirana in seveda je treba vedeti, na kakšno dele gre, ali je lahko hospitalizirana na navadnem ali mora biti po izolaciji. Klemen Košak, Dnevnik, jaz bi mogoče gledati opreme. Bodoči minister Gantar je danes v državnem zboru opozoril predvsem na respiratorje, manjkal ne bi jih zelo veliko. Mogoče glede tega, on pravi, da jih je 20 na voljo v Sloveniji, 200 bi jih rabil. Pa bi vprašal, glede, ali se virus že širi v skupnosti. Je že kakšen primer, za katerega se ne ve, od koga se je okužil, naprimer. Pa tik pred tiskovno konferenco so bile neke informacije, da bo Avstrija čist zaprla meje, da noben ne bo mogel vam pa not. A to, kaj veste o tem, kaj to pomeni? Pa če bo Slovenija kaj sledila temu, Avstrija ne bi tudi uvedla neko policijsko uro. Bi mogoče samo glede širjenja. Še vedno je največji del okužb, ki se nam povečujejo, povezan z primerom iz Metlike, Novega mesta oziroma z primerom v Ljubljani. Tam imamo skoraj polovico primerov povezanih z širjenjem teh dveh okužb. So se pa seveda, glede na to, da intenzivno iščemo, pojavili tudi primeri, za katere ta hip še ne moremo locirati pač izvora, kar bo seveda pričakovano. Recimo ravno danes smo dobili tudi podatek o enem izmed pozitivnih francoskih državljanov, ki se je pač prišel testirati zaradi obolelosti k nam, samo to vem, ker je pač bil posredovan izvid prvič tuji državljan pri nas. Tako da v skupnosti se bodo seveda stvari začele tudi širiti, kot so se začele v drugi državi, ampak kot rečeno, še vedno je največji delež primerov povezan z tema dvema indeksnima primerem, s katerimi smo se večkrat pogovarjali. Glede tujine bojo odgovarjali seveda tudi drugi, samo depeše, ki jih sprejemamo iz drugih držav, torej sporočila, se spreminjajo praktično iz minute, tako da so nekatere evropske države, Slovenija še ne, se že znašle na spisku tistih držav, kjer je pravzaprav bivanje nevarno. Morda okrog respiratorjev. 168 respiratorjev je v Sloveniji. Danes je klinični center dobil tudi odobritev iz strani ministrstva za nabavo 50 novih in so pa respiratorjev tudi predmet pomoči Kitajske. Ni pa še, ne vemo še odgovora koliko ali sploh koliko, ampak poprosili smo tudi za respiratorje. Ja, torej mene pa zanima dvoje. Prva stvar je brniško letališče in že napovedani ukrepi. Sami pravijo, da še niso prejeli konkretnih navodil in da čakajo, kaj torej morajo postoriti oziroma kako bodo operatovali v prihodnjih dneh. Druga stvar so pa potem, govorimo o neki popolni ukinitvi javnega življenja. Lahko torej pričakujemo konkretno odredbe, recimo za gostinske lokale, frizerske salone in za tista druga področja, ki torej niso tako nujna. Mogoče najprej glede brniškega letališča. Ta skupina
ki jo vodi gospod Šestan, je danes ponovno obravnavala to tematiko in ob tem je bilo podano tudi stališče oziroma strokovno mnenje, da je večina držav, ki so ta ukrep izvedle in pa potem tudi analiza iz strani ECDC-ja pokazala, da je to vrstni ukrep neučinkovit, ker ne vodi k zamejevanju primerov. Zaradi tega so bili tudi strokovnjaki pozvani, da napišejo strokovno mnenje za prikazom držav, ki so to že izpostavile in predlagamo v tem delu spremembo sklepa. No, v teh dodatnih ukrepih, kot ste omenila, smo se danes pogovarjali, mi smo to, bom rekel, odločitev prenesli, če smem se tako izraziti, na jutrišnji sestanek in jutrišnji, bom rekel, prvi kontakt z novo vlado, tako da verjamem, da bo jutri prišlo do tega ukrepa, ali pa morda kaj pozneje, ampak sem prepričan, da bo prišlo. Turkmenca, svet na kanalu A. Mene najprej zanima glede teh romunskih državljanov. Rekli ste, gre za humanitarni problem, ki ga bo treba rešiti. Kdaj lahko to rešitev približno pričakujemo? Je to danes ali jutri? Kdaj bodo lahko ti ljudje šli domov? Druga stvar pa še za NIJZ, kako je z pacijenti, koliko jih je trenutno v bolnišnicah in pa če je kdo in koliko jih je v kritičnem stanju. No, če lahko kar jaz povem o kliničnem stanju, zato ker prihajam iz moje matične hiše infekcijske in sem dobila zadnje podatke ob enih danes. Hospitaliziranih je na infekcijski kliniki v Ljubljani 11 bolnikov, od njih eden potrebuje dodatek kisika. V intenzivni enoti infekcijske klinike pa so trenutno hospitalizirani 4, med njimi je eden, ki tam ni zaradi okužbe z zaradi posledic okužbe s koronavirusom, ampak druge patologije in danes zapušča že intenzivni oddelek. 3 pa ostajajo, vsi 3, ki so v intenzivnem oddelku, potrebujejo umetno predihavanje, se pravi respirator in predstojnik oziroma vodja našega intenzivne enote na infekcijski kliniki je opozoril, da pri vseh gre za življenje ogrožujoče stanje, ki se seveda zdravi z vsemi možnimi podpornimi oziroma tudi konkretnimi ukrepi. Naj ob tem mogoče povem, da pravzaprav zdravljenje, kot veste, COVID-19 bolezni je simptomatsko, pomeni blažimo pač simptome in znake bolezni, ukolikor se pojavijo. Ukolikor pa bi se pojavilo težko oziroma življenje ogrožujoče stanje, pa vam lahko zagotovim, da kljub temu, da ni na svetu enega zdravila, ki bi bilo konkretno priporočeno, dokazano priporočeno in strani ustreznih organov potrjeno za zdravljenje COVID-19, pa so, kot veste, določena zdravila, ki so se izkazala v drugih področjih za učinkovita. Mi smo sledili vsem tem priporočilom, sama sem namreč članica ožje skupine na infekcijski kliniki ravno glede zdravljenja in na voljo imamo vse tisto, kar je priporočeno v svetu, imamo nadejane nacionalne smernice zdravljenja in ta trenutek se sestaja ponovno skupina za zdravljenje na infekcijski kliniki. Torej vse, kar se lahko bere, strokovno ali laično, da se uporablja pri najtežjih primerih, imamo na voljo tudi v Sloveniji. Kar se tiče romunskih državljanov, so zapustili mejni prehod in so poiskali pomoč svojega veleposlaništva in se pač dogovarjamo preko ministrstva za zunanje zadeve, dokje so ste dogovori in kako, pač nimam informacije, ampak opozarjam predvsem na ta problem, ker pričakujem, da se bo danes oziroma preko vikenda več teh državljanov vračalo, pa ne samo Romunov, tudi kakšnih drugih državljanov Evropske unije iz Italije in mislim, da je treba tukaj opozoriti na to solidarnost, da smo pač državljani Evropske unije, članice Evropske unije dolžne poskrbeti za to, da se lahko tudi nekateri, ki morajo tranzitirati, vrnejo v to svojo izvorno državo. Kdorkoli že pač je. Prej je bilo še vprašanje v bistvu okrog prepovedi Avstrije. Mi nimamo informacije, da bi v bistvu do tega prišlo. Avstrijska policija je pri teh stvarih dosti bolj korektna, nam to naprej napove, tako da bomo verjetno imeli informacijo pravočasno, če se bodo za kaj takšnega odločili. Češka vlada, veste, da je razglasila 30-dnevno izredno stanje v državi, prepovedala vstop potnikom iz 15 rizičnih držav, med njimi ni Slovenije. Sta pa slovenski sosedi, Avstrija in Italija.
Potem za Hrvaško, Mačarsko poznate, za katere države so pač prepovedali. Te stvari se spreminjajo iz ure v uro. Težko bi komentiral, kako bo zadeva potekala naprej. Edino, kar lahko rečem, ne potujte, ostanite doma. Irena Ulčar, TV Slovenija. Torej, če lahko samo dopolnim, ne, za to Hrvaško, prej ste omenili ta vlak, ki je v Dobovi ostal, kje so zdaj ti ljudje, ker tu so bili tudi hrvaški državljani, ne, koliko razumem, ki jih niso, ki jih hrvaška policija ni spustila čez, in naši, in tujci, vlak je bil, mislim, iz Švice ali odkot. Ne. Mednarodni potniški promet za, pač za Zagreb. Trenutno, kolikor imam jaz te informacije, je teh 28 potnikov na poti proti Rigoncom, ki ne bi v bistvu bili zdravniško pregledani, potem se bodo pa na podlagi odločitve teh zdravnikov odločili, kaj bodo z njimi, ali gredo v karanteno, ali gredo to plačano karanteno, kot jo morajo narediti te tuji državljani, oziroma verjetno v izolacijo, težko komentiram, kako se bodo odločili, ampak ne bodo ostali v čakalnici, ker so bili cel dopolnjeno, šli bodo naprej. A se je ta komunikacija s Hrvaško kaj izboljšala, ker niso obveščali tudi, kaj bojo recimo delali na mejnih prehodih, ne vem, zdaj se pojavlja ta informacija, da delavci, migranti z Hrvaške ne smejo v Slovenijo oziroma, da se jih ne bo spuščalo čez, če ne bodo pristali na karanteno. Ampak te delavci, ki so danes prihajali zjutraj v Slovenijo, predvsem na področje Metlike, so bili obveščeni, da jih kasneje verjetno ne bodo vračali nazaj, če ne bodo pristali na karanteno. Tako da to informacijo so v bistvu dobili že takrat, ko so prehajali mejo. Razumem pa, da si ljudje želijo delati in da pač jih je strah za to delo in na tak način poskušajo preiti mejo. Tudi na teh kontrolnih točkah z Italijo je pač podobna zgodba. Ali tisti Italijani, ki delajo pri nas, oziroma Slovenci, ki delajo v Trstu, oziroma na drugih krajih, si pač želijo prehajati. Ampak jaz mislim, da je napotek Ministrstva za zdravje in vseh ostalih služb prav jasen. No. Ostanite doma, delajte od doma, ne potovati preko meja, ker na ta način bomo pač omejili to širjenje virusa. In mislim, da se moramo vsi državljani tega zavedati in na tak način pač ne bo takih težav. Zdaj, v hrvaškem primeru pa težko komentiram njihove ukrepe. Oni pač so dolžni poskrbeti za preprečevanje širjenja in v temu primerno se pač odzivajo. Se veste, da je v teh burnih časih, takih razmerah, se vsakdo, mogoče nekateri ukrepe niso to pravi, nekateri se izkažejo kot pravi, bomo videli. Še dve vprašanje imam, če lahko eno za državno sekretarko z Ministrstva za šolstvo, gospo Vuko. Rekli ste do petega razreda, da ne bi bilo to varstvo nekako organizirano. Zanima me, ali je to tudi starostna meja za nadomestilo za starše, ki v primeru višje sile, torej zaprtja vrtcev in šol, ostajajo doma, ali je to kakšna druga starost, torej do katere starosti otroka so starši upravičeni do nadomestila, in ali je to nadomestilo oziroma ta starostna meja morda drugačna pri otrocih s posebnimi potrebami. In drugo vprašanje, da potem dam mikrofon z rok, je pa za NIJZ. Rekli ste, da pač ne testirate ljudi, ki so bili v kontaktu z obolelimi, ampak seveda to je možno samo, če ljudje vedo. Ne? V primeru prvih okužb, ki so se pojavljale, smo dosti natančno in dosti hitro se je izvedelo, odkot so ti ljudje, ne vem, a so iz šole, a so iz doma upokojencev, ali so iz bolnice, oddelka bolnice. Ne. Zdaj se bodo pojavljale verjetno vedno več novih oseb okuženih, ljudje ne bodo vedeli, ali so bili z njimi v stiku ali ne, ker pač teh podatkov ne dajete. Ne. Zdaj GDPR seveda v določenih primerih omogoča te neke podatke in ni identifikacija, če se reče, da je nekdo na nekem kraju se gibal. Kakšna so vaša merila za obveščanje? Kaj o posameznih okuženih poveste? Kaj lahko recimo, ne vem, neke občine objavijo na svojih spletnih straneh in kaj ne? Hvala lepa. Ja, z našega področja, torej ta starost do vključno petega razreda smo izhajali iz tega, do kje šole zagotavljajo podaljšano bivanje, torej kot tisto mejo, ko se smatra, da pač otrok še potrebuje varstvo in da ne more biti sam doma. Na ta način bo tudi to določeno in na ta način se zbira podatke. Nadomestilo v primeru višje sile pa pač je upravičen tisti, ki izkaže
to potrebo, da je ostal doma, zato ker ni bilo druge možnosti in je pač moral v tem primeru zdaj konkretno varovati svojega otroka. Zaenkrat ni posebej predvideno varstvo za otroke s posebnimi potrebami. Se je pa izkazala, so se izkazala to tudi kot relevantna vprašanja in ravno zdaj v tem času potekajo pač te strokovne razprave tako na našem ministrstvu kot z zavodi, a ne na kakšen način bi se dalo tudi to zagotoviti oziroma kakšna in kolikšna je ta potreba. Vendar le je treba upozoriti, da bo pač odredba natančno določala, kdo je upravičen. Mi ves čas govorimo o tem nujnem varstvu, zato ker namen zapiranja šol in vrtcev je ravno to preprečiti, morebitno širjenje okužb, torej ta, ne, lepo slovensko rečeno, lockdown izvesti na tisti populaciji, ki je obsežna, a ne, govorimo o 300 tisoč osebah, a ne, in med katero se najbolj prenašajo bolezni in zaradi katere so potencialno lahko izjemno ogrožene tiste rizične skupine, torej starejši, kronično bolni, tisti z manjšim imunskim sistemom. Zato je tudi to varstvo, ki bo zagotovljeno, nuja. Torej samo takrat, ko sta oba od staršev klicana na dožnost, če temu tako rečem, torej morata biti v službi, ker je tako določeno v državnem načrtu, ker pač to mora biti zagotovljeno, a ne, in nimata druge možnosti, ker želimo preprečiti pa to, da bi se varstvo iskalo pri babicah in detkih ali pri drugih rizičnih skupinah in zato moramo poskrbiti vse ostale, pa lepo prosimo in pozivamo, da so doma s svojimi otroki oziroma, da se zorganizirajo način, da je pač nekdo drug zagotavlja to varstvo, ampak oseba, ki je zdrava, ki ni ogrožena in da je to varstvo seveda zagotovljeno za par otrok, a ne da bo dosežen ta pravi namen zaprtja šol in vrtcev. Nisem imela drugi del odgovora, ne? Torej še enkrat moramo malo se spomniti, kaj smo počeli. Pri prvih primerih smo izvajali tako imenovano prvo fazo zadrževanja virusa. To pomeni, da smo res agresivno iskali tudi s testiranjem vse kontakte, spremljali obolele, ki so se pojavili iz teh kontaktov, zato da bi res zadržali virus tam, kjer se je pojavil. In ravno zaradi tega so mogoče naše številke še nekoliko višje, ker smo te primere pričakovali, ker smo vedeli, da so bile osebe v stiku z kontaktom, oziroma da so bili kontakti, se upravičujem, v stiku z primerom in te primere smo tudi zato natančno popisovali. In ravno pri ljubljanskem primeru je bilo na žalost z osebo v stiku veliko oseb, kar pomeni, da je tudi obolevanje večje bilo in se je torej primer lahko razširil bolj kot bi se sicer. Ko pa imamo mi neko število primerov, kot smo se že tudi pogovarjali in ko se nam pojavijo vse posod, vemo, da virusa zadržati več ne moremo, ker se je pojavil. In ker je virus zelo, zelo prenosljiv, pomeni, da se zlahka širi, smo morali zelo hitro preiti v tako imenovano fazo preprečevanja širjenja. In zato smo praktično že po tednu dni razglasili epidemijo, ker nismo želeli, da bi se nam virus hitro širil med tistimi, kjer se lahko prenaša, imajo pa hkrati večinoma blago obliko bolezni. To so otroci, mladi, mlajši, se zelo veliko gibajo, stopijo kamorkoli in zato so temu sledili te res drastični ukrepi, ki res morajo biti drastični ukrepi, da nam se virus širi počasi. To počasno širjenje virusa je potrebno zato, da imamo kapacitete zdravstvenega sistema proste za tiste, ki to zdravljenje res potrebujejo. Ker nekateri, ki smo danes že večkrat govorili, pa hudo, hudo zbolijo. In teh virus ne sme doseči,
Če pa jih doseže, morajo biti kapacitete zdravljenja proste. Pri GDPR-ju je tako. Pri GDPR-ju smo dobili tudi mnenje informacijskega pooblaščenca, ki pravi, da pač oseba ne sme biti iz tega določljiva. Če gre za eno osebo v konkretnem kraju, v konkretni šoli, običajno je določljiva. Ampak glede na to, da sedaj spremljamo predvsem upočasnjevanje širjenja virusa, poročanje na individualni ravni ni pomembno. V bistvu gre bolj za napotek, no, ker prihajam iz vrst policije oziroma iz ministrstva za notranje zadeve, smo v takih časih na klicnem centru 113 zelo obremenjeni. Ampak ta klicni center je v bistvu namenjen za obveščanje okrog kršitev javnega reda in mira, kaznivih dejanj, skratka za te resne zadeve. In ravno zaradi tem namenom pozdravljamo pač to pobudo, da je bil ustanovljen klicni center. Mislim, da smo kolegico Mečkan spregledali 080 14 04. Tja se naj v bistvu ljudje obračajo na dodatne informacije, tja naj pokličejo, vem, da je veliko vprašanj, ampak lepo prosim, če lahko vi kot novinari pomagate in jih na to klicni center usmerite, ker boste v tem prehranili kar nekaj nepotrebnega dela na 112 številki, ki je namenjena za zaščito in reševanje, ter na 113 številki, ki pač obravnava pač druge stvari. Vprašanje za kolega, ki se je gibal ob madžarski meji danes, kakšna je predvidena rešitev za vse tujce, ki zaradi zavrnitve na meji z Madžarsko ostajajo na naši strani meje, je lokacija za namestitev mobilne bolnišnice, morda predvidena vojašnica Murska Sobota. In pa še enkrat, jaz bi se vsem vrnila na te teste, če lahko. V državi naj bi bilo 20 tisoč testov po naših informacijah, če naročimo zdaj nove, naj bi bil rok dobave 3 mesece in če smo vas prav razumeli, realne številke okuženih potem nekako ne bomo imeli. Samo tisti potrjeni primeri torej bojo realne številke. Kot epidemiologi imate neko oceno, koliko Slovencev bi lahko bilo okuženih ta hip? Jaz moram reči, da te informacije, koliko testov je na voljo, nimam. Smo se veliko pogovarjali o reagentih za teste in o nabavi, ampak moram reči, da bi najbrž bilo treba vprašati oba laboratorija. Jaz nisem dobila informacij, da bi bil problem testiranja ta. Bolj so bile vstopne točke in količina upravljenih testiranj dnevno. Kot smo pa že ves čas napovedovali v teh fazah, smo imeli v načrtu, da pravzaprav testiranje splošne populacije, tako kot je bilo zdaj že pojasnjeno, najprej izjemno skrbno spremljamo, testiramo tudi negativne samo kontakte, zato da vemo, kje se nam virus giba in potem pravzaprav to opuščamo in omejimo samo na tiste, ki so kritično bolni. Glejte, podobno bi rekla, mogoče bo več povedala kolegica iz Nacionalnega inštituta za javno zdravje, podobno se nam dogaja vsako leto v epidemiji gripe. Mi imamo ambulante, ki to testirajo. Se pravi, mi želimo vedeti, kdaj, kateri mesec, kateri teden bolezen vstopi v državo, kako se širi, koliko ljudi oboleli. Zelo natančno spremljamo v teh ambulantih pojav virusa gripe in sicer pa diagnosticiramo na podlagi klinične slike. In večino primerov v ambulantah, recimo družinske medicine in pediatrije, diagnosticiramo, ko pride pacient, pa napišemo ima gripo, pa ne testiramo, ali ima res virus gripe, morda pa ima respiratorni sincitijski virus, pa kjerkoli drugi virus, ki lahko tudi prizadene v zimskih mesecih. Bom dala besedo še predstavnici inštituta epidemiologije. Ja, prav gotovo bo potrebno upraviti izračun. Zdaj na začetku seveda lahko še gledamo, koliko je bilo blagih primerov med pozitivnimi, koliko je bilo težkih primerov in tako naprej. Potem bo pa potrebna seveda ocena za razno raznimi modeli. Prav gotovo bo število dejanskih okužb bistveno više kot to, kot jih uspemo identificirati za testi, kar je v primeru povzročitelja okužb vedno tako. Se pa dogovarjamo oziroma so že tekli pogovori tudi s tujino, kako bi za naprej vzpostavili tako imenovano sentinelno, torej občutljivostno spremljanje tudi tega povzročitelja, ali ga ugotavljati posebej, ali ga priključiti testiranju skupaj z gripo, pri čemer bi tukaj seveda predstavljali dodatno tveganje seveda odvzem, o tem se je potrebno zmeniti in pa seveda dogovorili se bomo z infektologi, kako bomo spremljali razno razne pljučnice, ki se jim tam pojavljajo, nima ugotovljenega vzroka oziroma
do danes niso imeli ugotovljenega vzroka, ki bodo potem prispevale k končnemu izračunu. Skratka, vsekakor se bo na podlagi tega upravil matematični model in tudi ocenilo dejansko stanje. Že prej sem pojasnil, da so v bistvu ti državljani poiskali pomoč preko veleposlaništva. To tudi vsem svetujemo, da koliko se jim to zatakne. Verjetno je vsem tudi popolnoma jasno, da se morajo prej prepričati, kako bodo izpeljali to pot, ko se vračajo nekam daleč. Zdaj, nobena meja ni neprehodna. To mislim, da smo zdaj že doumeli. In jaz mislim, da je pomembno, da se tudi z Mačarsko doseže dogovor, na kakšen način bomo te ljudi pač vrnili na izvorno državo. Ministrstvo za zunanje zadeve dela na tem vprašanju je v kontaktu z veleposlaništvom in mislim, da bomo te stvari rešili, tako da ni noben problem. Poskrbimo pa za vse, ki obtičijo, ali za te tovornjakarje na obrežju, da pač lahko dostojno čakajo, bomo tudi za te, če se bodo kaj nabrali, ampak se enkrat se pravim, so se umaknili in poiskali pomoč veleposlaništva, tako da kakšnega večjega problema ne bo. Če se bo stopnjevalo, ta prihod teh ljudi in dogovora ne bo, bomo pa seveda prisiljeni zapreti potem tudi mejo z Italijo, pa tam poiskati neke rešitve. Zagotovo bo verjetno bilo aktivirano, ampak okrog teh kapacitet, nastanitev, pa teh stvari bo verjetno bolj poveljnik štaba povedal. No, tukaj govorimo o dveh stvarih. Mobilna bolnišnica Role 2, še enkrat moram povedati vsem, to je kirurška bolnišnica. Ima 25 ležišč oziroma postelj, ki se lahko uporabijo tudi za nastanitev seveda. Zato, ker tudi oprema te bolnišnice je po veliko slovenskih bolnišnicah razporejena, kar je racionalno, da se uporablja. Skupaj z našo nastanitveno, odnosno mobilnim stacionarjem, tako imenovanim, ki ima pa 120 ležišč, 80 za lažje bolnike in 40 za malo težje bolnike, sta to skupni enoti, ki ima tam kot 150, če se šteje se ležišč. Mi smo včeraj na predlog predsednika vlade Podočega, moram poudariti, naredili tudi dali nalogo generalštabu, da prouči možnost, v kateri od vojašnic bi lahko to popravili. Prišli smo do treh vojašnic, Vipava, Moste, Peperko in pa Kranj. Odločitev pa še ni sprejeta. Če lahko samo nekaj komentiram, namreč prišli smo do trenutka, kot ste opazili, če ste seštevali, da seveda še zdaleč vsi okuženi niso hospitalizirani, kar smo delali v samem začetku tega dogajanja, vendar pa to ne pomeni, da jih ne bo videl zdravnik. Bolnik, ki potrebuje pregled pri zdravniku, ki ima COVID oziroma ima bolezenske simptome in znake, bo pregledan pri zdravniku, da potem po potrebi k infektologu in vsak tak bolnik bo tudi nadalje nadzorovan v domačem okolju, kjer ima navodila za samoizolacijo in navodila tudi za ukrepanje v primeru, da se mu stanje poslabša. Aktivno ga je v kontaktu z zdravnikom, infektologom, bodi si dvakrat dnevno, enkrat dnevno ali po vsak drugi dan in tudi pride na kontrolni pregled. Fizično. To so priporočila, ki veljajo danes, znajo pa se spreminjati v bodoče. In še torej, vsakemu, ki se zdravstveno stanje poslabša, močno poslabša izven delovnega časa njegovega zdravnika, kontaktna številka je 112. Se to najbrž vsi veste, samo lapsus je bil prejle podan. Pa še mogoče podatek o infekcijski kliniki. Infekcijska klinika se z današnjim dnem spreminja, če smem reči, COVID kliniko, zaradi tega, ker se že selijo vsi bolniki, ki nimajo tovrstne okužbe, ampak so tam hospitalizirani zaradi drugih bolezenskih stanj na drugo lokacijo. Tukaj seveda se bodo pa sprejemali bolniki za to diagnozo. Hvala za te pomembne informacije. Zadnje tri vprašanja, prosim, kratka. Ja, hvala, Svetina, vprašanje za gospod Pirnat. V bistvu samo pod vprašanje, ki je že kolegica prej sprašvala, ne vem, če sem čisto dobro razumel, ne, rekli ste, da pač tisti pacijenti oziroma tisti, ki bodo prišli, ki bodo kazali znake, da so okuženi morda s COVID-19, da jih niti več ne bo se testirali, ampak poslali domov v karanteno, to pomeni, da potem ne bodo šteli več v to statistiko, ko boste dnevno te številke seštevali, kot jih do zdaj, ali bodo šteli kot primeri okužbe ali ne?
absolutno bodo šteli kot primer okužbe. Za ta namen se bo tudi definicija primera spremenila. Ravno tako, če ste spominjate, ko smo spremljali dogajanje na Kitajcem, so tudi oni v nekem trenutku spremenili definicijo primera. Prej je bil to bolnik z potrjenim laboratorijskim testom, v nekem trenutku je bila to oseba, ki je bila v stiku z potrjenim ali z veliko verjetnostjo v stiku z potrjenim in je tudi zbolela. In potem jim je v nekem trenutku število okuženih zelo zraslo, umrljivost jim je pa seveda padla zaradi tega, ker se pač razmerje med enimi in drugimi spremeni. To se vedno tako počne zaradi tega, ker je enostavno pri akutnih okužbah dihal, kamor sodi tudi ta virus, testiranje celotne populacije nesmiselno, je pa nujno pri tistih, ki so hudo bolni. Jaz bi samo še enkrat to vrnila se na to nadomestilo. Rekli ste, da bodo morali starši dokazati, da morajo ostati doma za varstvo in njego otroka, ne, da ga nimajo kam dati. Ampak glede na to, da je nadomestilo v breme delodajalca, bo verjetno delodajalcu moral dokazati. Ne. Najbrž bi bilo lažje, če bi obstajala neka usmeritev, a je to, ne vem, 8 let, 10 let, 12 let, ne vem, ali pa 5. razred. Hvala. Morate razumeti, da so to določila zakona o delovnih razmerih, pristojno ministrstvo in ministrstvo za delo, da tolmači ta določila, ne, je pa pri vsej zakonodaji tako seveda starš bo moral izkazati, da je bil razlog, da je bil doma varstvo otroka, ker je bila šola zaprta. Tako preprosto, nobenih potrdil o bolezni, o testiranju, o čemrkoli, samo ker je bila šola zaprta, je starš varoval otroka, ne oba starša, eden od, ne, torej ne bosta mogla oba tega izkazovati in prejeti nadomestila in to bo zadosten razlog. Enkrat na to trgovino, torej ali je smiselno, da si ljudje delajo zaloge ali ne. In vprašanje še, ta šola v Šmarju, 6 otrok ne bi bilo zdaj pozitivnih, noben ne bi kazal simptomov, kako zelo verjetno je, da so potem to okužbo prenesli na drugo oziroma koliko ljudi bi lahko okužili. Hvala. Verjetnost prenosa pri tistih, ki so samo pozitivni, pa nimajo nekih akutnih okužb dihal, seveda ni povsem jasna, možno je, vendar seveda, če nekdo kašlja, kiha ali kalkoli z pač izločkom širi, se ta verjetnost poveča. Glede samega prenosa okužbe je pa tako, pri otrocih vemo, da je bolezensko stanje najverjetno zelo blago oziroma blažje kot pri ostalih in ravno zaradi primerov, ki so se nam začeli pojavljati pri posameznih kolektivih, torej tudi v šolah, a ne, je sledil ta drastični ukrep zaprtja, da bi ja preprečili širjenje v okolico. Vsi, ki pa so seveda ta trenutek znano pozitivni, imajo pa dosledna navodila za ravnanje, za karanteno oziroma za izolacijo, če gre za pozitivne, pardon, in tega ne morajo prenašati že po samem odločitvi epidemiologa v okolico. Če morda spregovorimo o zalogah. Jaz bi tukaj rekla, da vendarle moramo upoštevati nek zdrav razum. Omejili bomo število ljudi, ki grejo skupaj v trgovino, morda ni potrebno, da gre cela družina. Omejili bomo morda, da ne gremo prav vsak dan. Ampak zaloge na neko daljše obdobje niso potrebne. S tem, če bi dali tak nasvet, bi lahko zelo v stisko spravili ljudi, ki morda niso sposobni kupiti zalog za cel mesec naprej. In mislim, da dobene potrebe ni, prepričana sem, da bo država poskrbela, da ljudje ne bodo ostali lačni in brez možnosti, da kupijo ali dobijo hrano. Seveda naj v trgovino ne hodijo tisti, ki so bolni in če bojo v karanteni oziroma izolaciji morala biti cela družina, bomo seveda poskrbeli. Civilna zaščita ima načrte za to, da bomo dostavljali hrano tudi tak, ki ne bodo mogli iti po trgovino. Tako da jaz mislim, da ni potrebno, da se naredijo ljudje zaloge, da se jim ne bo to pokvarilo in na koncu, da bojo medali proč. Hvala s tem pozitivnim sporočilom državne sekretarke na ministrstvu za zdravje. Zaključujemo, se vam zahvaljujemo, najprej seveda vsem sogovornikom in seveda tudi vam. Ostajamo v komunikaciji, morda ne v enaki sestavi, vendar pač kot doslej.